Najprej sem zahvalil vsem volivkam, volivcem, zahvalil se bom tistim, ki so volili mene, tistim, ki so volili mojo listo. Poglejte, imamo dobro ekipo, res smo majhna ekipa, ampak smo složni, delamo brez politične stranke. Nimamo nobenega strica iz ozadja, dejansko smo šli z samimi podpisi in tako bomo tudi naprej delali. Mi smo odprti za vse, pogovarjali se bomo z vsemi, tako da vsi dobrodošli k nam. Glejte, drugi krog kaže vsekakor po vsem 50%, da sem na prvem mestu, vendar to še zaleč ni tisto, kar bi lahko bilo. Bomo še videli, nekje 4000 je preštetih, mislim, da je bilo okoli 10000 glasovnic oddanih. Glejte, lahko se še vse obrne. Ampak kot kažejo te rezultati sedanji, sigurno sem v drugem krogu, tako kot ste že sami lahko opazili prej, spremljali ste vi ankete, jaz jih nisem spremljal, ker nimamo denarja, da bi ankete delali, ankete so pokazale skozi prvo mesto, ampak sem zagovarjal vedno, da prava anketa je na dan volitev in to je danes. In ste zadovoljni, se vidim? Trenutno sem zadovoljen. Kaj bo pa še do konca pokazali, bomo pa videli.